sem si ga izbral, kar je nordijska kombinacija. To je šport, ki združuje smučarske skoke, smučarski tek in za eno panogo je velik pomen dober tekaški čevelj. In kot domačinu mi je bila logična izbira alpina. Jaz mislim, da vsi strmijo k temu, da bi bili najboljši. In alpina s tem, da zmeri razvija oziroma vse skozi na novo razvija še boljši tekaški čevelj, kar je tudi velik, po mojem mnenju, pripomore k športniku, da tudi on doseže tisto, kar se je zastavil, biti najboljši, kar mislim, da je želja vsakega športnika. V bistvu jaz sem bila kot alpinski štipendist že v svojih dijaških letih in zaposlila sem se že leta 85 v proizvodnih oddelkih montaže in sekalnice. Po dobrih desetih letih sem šla v razvoj moda kot tehnologinja in kasneje kot tehnolog normirec. Mislim, da je najbolj ostalo to, da so zaposleni tukaj v Žireh še zelo povezani med seboj, zelo sodelujejo, vztrajnost in tudi pomoč drugimi. Ne samo egoistično sam zase, ampak delati skupaj za alpino. Lahko rečem, da delam s tabolnim timom na svet, kar se tiče razvoja, pa oblikovanja in vsega, cel področje tekaškega čevlja. Vse izhaja iz noge, iz teoretičnih osnov čevljarstva, dolgoletne izkušnje tudi od prejšnjih generacij čevljarjev. Verjetno včasih nam očitajo sicer, da smo zaprti, ampak zaradi tega smo lih prav tudi trmasti, da tišimo v to smer in ne odnehamo, dokler ne razvijemo ta čevlja, ki mora biti. Tehnologija gre tudi pri nas drugač precej naprej, se tudi mi s tem ukvarjamo. Imamo pa tudi veliko ročnega dela še, tako da za izdelavo enega tekaškega čevlja je potrebno od 80 do 90 parov rok, da dobimo mi končni izdelek. Mogoče si ljudje narobe predstavljajo, da je obutvena industrija ena taka umazana industrija, lahkotna industrija, ampak v bistvu vsak, ki pride k nam na ogled proizvodne oziroma se pri nas oglasi in gre čez proizvodno, vidi, da v bistvu v sam proces izdelave enega čevlja, poleg različnih inovativnih materialov, gre tudi veliko enega dela, enega znanja, ki ga pač lahko samo še skozi delo ohranjamo tukaj v Žireh in v Sloveniji, ker kot vemo, pač šole ni več. Tako da je to, ja, super, odlično. In upam, da bo tudi čim dlje tako ostalo. PGD Dobračeva je osrednja gasilska enota v občini Žiri. Hkrati je tudi enota GEŠ, se pravi enota, ki je aktivirana v primeru prometnih nesreč. Delujemo tudi v sistemu prvih posredovalcev. Predvsem pa smo odgovorni za samo industrijo v kraju, katere tudi pokrivamo. Ja, samo podpora moralna in pa tudi finančna je ključna za naše delovanje. Mi lahko organiziramo same operativne gasilce, vendar brez dobre opreme, dobre zaščitne opreme ne moremo kvalitetno posredovati. In tukaj se lahko zahvalim vsem podjetjem v Žireh, predvsem večja, kot je Alpina, Etiketa, Poklejn in podobno, s katerimi dobro sodelujemo, izvajamo redne preventivne akcije in posledično smo tudi določenih denarnih sredstev deležni iz teh podjetij. Judo klub Žiri je bil ustanovljen leta 1959. Mi smo se odločili, da bi začeli pri otrocih pri starih 5 do 6 let, se pravi tukaj je mala šola. Alpina pa ima judo klubu že od samega začetka z sponzorskimi sredstvi. Je tudi zaslužen, da je klub tudi dolg časa že v Žireh, kad je, ker na začetku je bila edini sponzor, ki je bila Alpina.
Glede na to, da smo obstajamo že več kot 70 let, nam je zelo všeč, da med nami ostajajo tudi tisti malo starejši in da se nam pridružujejo vedno mlajši, tako da res imamo pester izbor godbenikov vseh let. Ja, res je, zaposleni mesečno od svojega osebnega dohodka prispevajo neki določen procent za delovanje našega orkestra. To obstaja že od vsega našega začetka. To nam pomeni v bistvu to, da še obstajamo. Jaz ne morem več v tebi živeti, jaz bi hodil na soncu, jaz bi hodil tebe mi. Moje ime je Andrej Žakelj, sem pa zborovodja moškega pevskega zbora Alpina Žiri. Nastopov imamo tako med 25 na leto. Nastopamo pravzaprav po vseh krajih. Po Sloveniji nastopali smo tudi v tujini, v Franciji, v Avstriji, v Srbiji tudi. Združili so se pred leti pevski zbori tovaren, ki so se ukvarjali z usnjarstvom pravzaprav, ne samo s čevljarstvom. Od Slovenj Gradca, potem Žiri smo bili tudi, pa Peko Tržič je bil takrat še in podobne tovarne, ki so bile uspešne. No in zbori pevski kot taki, ki radi pojemo, pevci, a ne, se tudi radi družimo in zdaj pripravljamo srečanje vsako leto nekje drugje. V bistvu podpora lokalnega gospodarstva nam pomeni veliko. V tej situaciji nam pomaga Alpina z nekimi sponzorskimi sredstvi, včasih seveda, ker je bila situacija v gospodarstvu boljša, je bilo tega še več. Drugače nam pa pomaga še občina Žiri z dotacijami in pa osnovna šola nam nudi prostor brezplačno, tako da, kar pa tudi seveda ni zanemarljivo. Ne verjamem v telo, rad bi te videl v